I trgovina Jim Beam ima u februariju na zalogi veliko novosti. Prvi na našem seznamu novosti je ionski napitek Fuel Ride, ki dopolnjuje energijo, ključne vitamine in elektrolite. Njegov edinstveni profil sestavin vam bo pomagal premakniti meje še dlje, ne glede na to, ali se že na polno ukvarjate s kolesarjenjem, tekom, plavanjem ali drugimi športi. Ko se bo enkrat pretakal po vaših žilah, vam bo dal moč, da premagate karkoli. Na to imamo nekaj za podporo oči, kar bo zagotovo prišlo prav vsem, ki želijo dopolniti vsa pomembna živila potrebna za optimalen vid. To dopolnilo bodo cenili predvsem ljudje, ki dolgo delajo za računalnikom ali preživijo veliko časa pred TV zasloni ali pametnimi telefoni. Še bolj boste uživali v trenutkih pred TV zaslonom z grižljajem nečesa, kar bodo naše nove Zero omake in siropi pripeljali do popolnosti. Za sladokusce imamo medeno gorčično omako Zero, začimbo, ki je primerna za meso ali solate. Pozabili pa nismo niti na ljubitelje sladic. Razveselil jih bo naš Zero Syrup Cookie and Cream, ki bo vsaki sladici dodal novo dimenzijo. Ta bo tudi odlično dopolnil našo zadnjo novost, ki ni nič drugega kot bio beljakovinska kaša. Je okusna mešanica brez glutena, zaradi česar je idealna in prehransko uravnotežena izbira za zajtrk ali malico. Bogata je z beljakovinami, kompleksnimi ogljikovimi hidrati, vlakninami in zato dobro nasiti. In še veliko več! Odkrite vse novosti na jimbeam.si, e-trgovini z dobro energijo za vsak šport.